Danes začnemo z epidemiološko sliko v Sloveniji. Bom prikazal, kako je stanje v svetu, Evropi, Sloveniji in potem si bomo vzeli tudi nekaj minut časa, da spregovorimo o najbolj aktualnih dogodkih, ki se trenutno dogajajo v naši državi glede pojava COVID-19. Stanje v svetu, kot iz zadnje prezentacije, ki smo jo tukaj le skupaj pogledali, v svetu se ne umirja kaj preveč, čez 6 milijonov primerov. Evropa, v tem mislim Evropsko unijo in evropski gospodarski evropski gospodarski prostor, se upravičujem, in Združeno kraljestvo, 1.400.000, Slovenija 1.475 in o tem bom komentiral bolj detaljno v naslednjih slajdih. Stanje v Evropi, kakor vidite, še vedno plato, to pomeni številke se še vedno v porastu, večji delež vsega tega je še vedno na podlagi primerov, ki se dogajajo v ameriškem kontinentu. Stanje v Evropi je pa epidemiološka krivulja bolj ugodna, dejansko za celo Evropo. Smo videli tisti vrh, kjer je bilo tudi do 35 tisoč primerov na dan. In zdaj se stanje počasi umirja, tista zeleni del je še vedno Združeno kraljestvo, ker trenutno je še številke so precej visoke, ampak trend v upadanju je očiten za celo Evropsko unijo in Združeno kraljestvo. 14-dnevna kumulativna incidenca na 100 tisoč prebivalstva, tisti kazalnik, ki smo rekli, da je ključen iz epidemiološkega vidika, s katerim ocenjujemo stanje v sosednjih državah in tudi pri nas. Tako na oko se vidite cel svet, Rusija, smo rekli, Južna Amerika, problematična Brazilija, trenutno stanje zelo neugodno. Če bi pogledali bolj natančno tam v evropskem delu, vidite, da zdaj so zadeve nekako bolj homogeno obarvane, da je to tveganje nekako bolj primerljivo med vsemi državami. Moram pa opozoriti, da v primerjavi z zadnjo prezentacijo, ki sem imel tukaj, je ECDC spremenil nekako ta limit in zdaj so vse države, ki imajo to incidenco pod 20, združene skupaj. V Sloveniji, kjer je epidemiološka situacija boljša, pa epidemiološko še vedno ohranjamo tisto mejo 10, 14-dnevno kumulativno incidenco 10 na 100 tisoč prebivalstv. Tako da pač imamo še vedno strožji kriterij, da ocenjujemo, da je tveganje v eni državi primerljivo z stanjem v Sloveniji. To pogledamo isti kazalnik, samo prikazan v obliki krivulj. Vse države so postavljene na začetek te krivulje, to pomeni na dan, ko se je pojavil prvi primer. In tukaj le vidimo to 14-dnevno kumulativno incidenco, kako se je gibala v tekom tega izbruha. Vidite, da številke po hitrem porastu so dejansko trendi v upadanju v vseh državah tukaj le naštetih po ocenah ECDC-ja. Najbolj debela krivulja, tista zelena črtasta, je povprečje za Evropsko unijo. Čisto pohvalno na dnu vidite zeleno črtico, ki je Slovenija. Torej, v teh državah, ki so tukaj prikazane, najnižja 14-dnevna kumulativna incidenca na 100 tisoč. In vidite tudi situacijo v Italiji, ki je tista rdeča krivulja, kjer je tudi ta upad in situacija gre na boljše. To so zadnji podatki od 1.6. Število testiran še vedno v porastu, torej testiramo, iščemo primere, število primerov kumulativno 1.475 v Sloveniji COVID-a, število akutnih trenutnih okužb relevantnih za to epidemiološko širjenje bolezni le 7, dva nova primera. To se je zgodilo včeraj v večernih urah, da so bila potrjena. O tem bom malček komentiral, ki zagotovo je to relevantna epidemiološki dogodek za državo. Epidemiološka krivulja, slovenska, kaj reči, odlična še vedno. Stanje je dobro. Vidimo, da po tistem četrtem, tretjem začetek, tisti pik 26.3. z 61 primerov, trend v upadanju. In zdaj smo tam. Smo na tem spodnjem platoju. Vsako toliko se pojavljajo še primeri, katere obvladujemo in za vsakega pač naredimo epidemiološko poizvedovanje, iščemo kontaktke. To je nekaj, kar bomo tudi v bodoče, ker v tej fazi dejansko pričakujemo. Dober sistem zaznavanja teh primerov in ukrepanja glede ustaljenih protokolov, ki jih imamo za te primere, kakor dejansko delamo za vse ostale bolezni dosedaj. Ko smo imeli dosedaj primer ošpic v šoli ali kjerkoli, se je naredilo epidemiološko poizvedovanje, se je poiskalo kontakte in se je ukrepalo. Isto bomo delali še naprej s COVID-om v tej trenutni fazi. Tako da, dokler je krivulja taka, dokler so število majhne in ga lahko obvladujemo, to je to, kar dejansko pričakujemo v naslednjih tednih, mogoče mesecih,
dokler, kot smo rekli, ne bomo imeli zdravilo, ne bomo imeli cepiva, ne bomo zaključili zgodbo s COVID-om. Danes veste, da na NIJZ-ju ocenjujemo tveganje v sosednjih državah in primerjamo, ali je to tveganje primerljivo z našim. Ne? To pelje za seboj seveda številne ukrepe, ki so namenjeni k tem, da zmanjšamo tveganje za vnos v državo. To na Nacionalnem inštitutu epidemiologi delamo neprestano, sodelujemo z mednarodnimi inštitucijami, spremljamo stanje v sosednjih državah. Stanje v sosednjih državah, kot je Evropa, načeloma ste videli, da je ugodno. Trend je v upadanju za celotno EU. Kar je tudi zelo pomembno za nas, je, da glede naših sosednjih, naših mej, je situacija po epidemioloških kazalnikih res boljša. Tisti nivo po 10 dosegajo skoraj vse države. Italija, ki pa je ena držav, ki se je kot prva soočala s tem virusom in je bila tudi tekom epidemije zelo prizadeta, tudi počasi vstopa v to novo fazo. V tej novi fazi, ko vidimo tudi primeri v Italiji, se počasi umirjajo. Iz tistega grafikona prej je bilo razvidno, da Italija se približuje. Po zadnjih podatkih 14-dnevna kumulativna incidenca za celo državo je okoli 13. Torej se približuje tistem limitu 10. Tudi situacija v nekaterih regijah je že ugodna, koliko je ugodna v Sloveniji. To so vsi kazalniki, ki smo danes na tehničnem sestanku, ki smo ga imeli s kolegi iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje iz Italije, to je Instituto Superiore di Sanità di Roma, v katerem smo se lahko pogovorili, izmenjali podatke, izmenjali izkušnje, videli, kako smo pripravljeni skupaj za ta drugi val, z namenom česa? Z namenom, da ocenimo tveganje v naših državah in svetujemo in te naše ugotovitve predlagamo vladi, kjer bojo odločevalci sprejemali nadaljne ukrepe. Z nami na sestanku je bil profesor Silvio Bruzafero, predsednik, direktor Nacionalnega inštituta in epidemiologinja doktoresa Flavia Ricardo, ki je dejansko terensko obravnavala na terciarnem nivoju v Italiji, v Rimu, obravnavala spremljanje in odziv na COVID-19. Skupaj smo predstavili podatke, smo lahko izmenjali izkušnje, postavili vprašanja, videli primere dobre prakse, ki lahko mogoče čim prej poskušamo implementirati tudi pri nas. Pogovorili smo se o nadaljnih korakih, krucialno še vedno testiranje, izolacija in iskanje kontaktu in tudi kapacitete tega iskanja kontaktu so pomembne, kajti vemo, da dokler bomo uspeli, kakor je za sedaj, vsak primer postopoma oziroma zelo dobro obdelati, epidemiološko obdelati, bomo imeli epidemijo pod nadzorom. Zdaj pa še par komentarjev, če lahko, o trenutni aktualni situaciji v Sloveniji, preden predam besedo. Veste, da smo imeli torej dva primera potrjena včeraj. Epidemiološko poizvedovanje je v teku. Lahko rečem seveda nekako omejeno število, hočem reči, moram se omejiti glede osebnih podatkov, zato ker tukaj le v ospredju varovanje pač zasebnosti vsake osebe in v tako majhnem številu primerov, kakor jih imamo v državi, je to kakšenkrat problem, to se morate zavedati. En primer je bil v Ljubljanski regiji, epidemiološka služba ga obravnava, drugi primer je bil v Mariborski. Zdaj po zadnjih informacijah, zadnjih ur, ugotavljamo, da gre verjetno tudi za en manjši družinski izbruh, dajmo tako reči, ne en prenos v družini. To pomeni, da imamo več število okuženih v družini, med tem so tudi otroci. Kaj bomo naredili? Postopali bomo po usklajeni poti še naprej. Kar pomeni, epidemiološko poizvedovanje je v teku, smo poiskali vse kontakte v družini, iščemo kontakte na delovnem mestu in obravnavamo kontakte v šoli in glede na to, ali so te kontakti visoko tvegani za prenos okužbe, bojo pač taki kontakti se bo predlagala za njih karantena in s tem bomo čim bolj omejili širjenje virusa v naši državi in tako bomo delali še naprej za čisto vse primere, ki se bodo dogajale v naslednjih dneh, kar je pričakovano.